Čakaj, ne rabiš me več loviti za malico. Vse to si lahko vzameš. Ja, ampak polkam od energije. Kriva je vegetarijanska hrana. Si poskusil laufat? A to pomaga? Tomaž, tile so Gregorjevi. Po novom si vrt delimo. Lega. Resno, če ne bi jaz pazil na... Peter, saj sem vedel. Ne. Tale paradižnik pošti premiru, saj je vse drugo vaše. Neprestano se pritožujejo čez mene. Mogoče mi bo bolje, če bom sam. To veliko noč. Si ti Peter Zajec? Ja. Tvoj oče je bil moj prijatelj. A res? Vzemi breskev. Peter, kaj se je zgodilo? Srečil sem očetovega znanca, Lega, in končno sem dobrodošel. Tole je Gregorjev vrt v mestu. Živilska tržnica. To se mi sumljivo sliši. Nikoli vas ne bi pošiljal v nevarnost. Častna, Lega. Koga hecem, pokradli bomo vse, ste zraven ali ne? Dajmo! Gremo. Ne! Družina je v škripci. In jaz jo bom rešil. Kako daleč bi šli? Ujeli so vse druge zajce. Da bi odkrili, kam spadate. Zakaj mi sploh pomagaš? Ker sem pač oče. Peter Zajec, skok v pustolovščino. O ne, bombaška je odkrila sladko. Vse, kar je lepo, se konča. Večno bom živela! Še sem tu! Kmalu v kinu.